vsak dan delaš nekaj drugega, ni monotono delo. Pride nova ura, nove napake, novi zapleti, nove težave, ne? Ki so lahko tudi, ko bi rekel, sladke težave. Sem Jurij Hipšer, urar. Jaz sem urar tretje generacije. Z urarstvom je začel moj ded pred drugo svetovno vojno. Potem se je izučil tudi moj oče in potem po nekem spletu okoliščin tudi jaz. Oče mi je najprej odsvetoval poklic urarja, ker je rekel, da je to pretežek poklic. Že za tiste čase, ko recimo ni bil tako težek kot danes. Danes je urarstvo kakršnega se grem jaz, pa res težek poklic. Ne? Včasih se je dobil še kakšne rezervne dele, tako ure so bile bolj tipizirane. Danes to, kar pride k meni v delavnico, je eksotika. Ne? Je praktično vsaka ura zgodba zase. To že ni več kot obrtni poklic, je bolj kot neko tako restauratorstvo, ohranjanje tehnične dediščine. V pravilu take, recimo, starine je vsaka ura zgodba zase. Ne? Vsako je treba, glede na stanje, kakršno je, pa kakšen tip ure, je treba en svoj pristop. Ne? Včasih kakšno uro, moram priznati, odložim na neko polico ali pa nekam pospravim, da jo ne vidim pol leta. Ne? Ker vem, da bo tam se mi nekaj ustavilo, da ne bo šlo naprej. Ne? In počakam pol, da sem nekak v takem stanju. Ne? Da bom to šel popravljati. Včasih rabiš res nek navdih pri teh urah. Ure so več kot samo prikazovalnik časa. Ne? Te ure, starinske ure, so neko ogledalo časa. Tudi ti se uro, ki se jo navadiš v nekem prostoru, v nekem stanovanju, v hiši, potem da neko življenje. Ne? Višjo dimenzijo, no, bivanja in ljudje to začutijo. Tudi če tem ne razmišljajo, ampak ko se jim ura ostava, ne? Po 20-ih letih so čisti sebe in absolutno prinesejo uro popraviti. In to je mogoče nekaj to gonilo, ne? To, da nekaj rešiš, ne? Stvar, da pomagaš. Ne? To klepa to poslanstvo, ko ga vidim, to ohranjanje te tehnične dediščine. Ne? Sem urar že 37 let, da bi pa rekel, zdaj pa vse znam. To pa absolutno se ne bi upal. Ne? Zmeri se še kaj novega naučiš. Zdaj, če imaš potrpljenje pa željo, potem kar si lahko uspešen. No? Ne smeš obupati, no? Včasih je treba kar ustrajati. Ni enostavno poklic. No? Tako je pač, zato pa ni veliko urarjev.